Mirenski župan Dušan Skerbiš in direktor investitorskega podjetja Halo Pesek Biomasa Franci Kusel sta dopoldan položila temeljni kamen. Z deli med Sokolsko ulico in kulturnim domom so že začeli. Zelo sem vesel in ponosen, da se investitorji odločajo za gradno več stanovanjskih objektov na Mirni in seveda veseli me, da je tudi podjetje Halo Pesek iz Šentruperta pristopilo k investiciji za dva več stanovanska objekta na zemlji, ki jo je odkupilo že pred časom. Zdaj trenutno, ko je steklo, je res za nami, kar eno leto, projektiranja, vizualiziranja in vsega tega, zdaj imamo gradbeno dovoljenje in dela so stekla. Tako da zelo, zelo zadovoljni. Projekt je vreden med 2 do 3 milijone evrov. Gre za gradno 2 večstanovanjskih vila blokov, ki bosta ponudila neko, komfortno bivanje mladim družinam. Gre za 2 tipa stanovanj, 43 kvadratov in 82 kvadratov. Umeščene so, eno zelo prijetno okolje, ki ima vso potrebno infrastrukturo. Zgrajenih bo 30 novih stanovanjskih enot, ki bodo zanesljivo privabile tudi investitorje, da bodo živeli v našem kraju in na ta način obogatili našo življenje tudi z svojim bivanjem. Na Mirni smo poskrbeli za kvaliteto življenja, ki bo primerna za vse. Občina Mirna ima vso infrastrukturo, tako šolsko, zdravstveno, tako je poskrbela za športno infrastrukturo in dejansko v rangu 100 metrov okoli teh blokov bojo imeli pač novi stanovalci vse na dlani. Investitorji sledijo trendom nizkoenergetske zelene gradnje. Zelo pomembno je, da so to nizkoenergijski bloki, ki imajo vsak svojo fotovoltaično elektrarno, ki bo služila dejansko za zelo znižane stroške ogrevanja skozi celotno ogrevalno sezono. In posebnost je še to, da ima vsak blok ima svojo električno polnilnico za električne avtomobile. Stanovanska objekta pa naj bi bila končana do junija prihodnje leto, za vselitev pripravljena pa jeseni.